Okej, hiter. Pozdravljeni vsi skupaj, jaz sem German YouTube, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu, spet smo nazaj na našem otoku, 5 do 3 ura, imamo del. In to pod nujno. Eden, ne vem zdaj, a se eden špila boga, ali ko dela v glavnem. Česno, na toti točki imamo čutek, da me eden proba sam sabotirati, ko me je na ta otok poslal. Zato, ker sem jaz dubil v steklenici obvestilo, sporočilo, da če pridem do donošnjega dneva, do 6. zjutraj, do 30. jurjo, da bom dubil dostavljen boljši traktor, kot pa je moj fend. Torej, pod tem takim bi lahko on meni tudi ladjo dostavil, ne. V glavnem, da prijemo do 200. jurjo, jaz sem prim blizem preračunil, še enkrat sem cel otok pokosil, vse statelim fendu s temle. To je zdaj že ta tretja runda. In dobimo tam 19 jurjo nekaj tajega, 20 jurjo na eno košnjo. Brez tega, kar nam, oziroma z tem, kar nam pol vzamejo, ne. Torej, do 10 bi imel jaz pol dostavljen nov traktor. Kar bi bilo v bistvu kar dober, ker jaz sem pa videl še tam eno večjo kosilnico, pa eno predelano nakladavko. Ko bi jo mi... Ponovno, tako smo isto, ko smo tole dobili za nižjo ceno, dobili bi mi dejansko s tistim takle spucal otok, ne. In če bi nam pol vzeli par minut, ali tudi če bi nam vzeli, ne vem, pol ure za en otok, da bi enega enkrat naredil. To, da jaz 10-krat peljem, to je 5 ur. To je že super. Po 5 urih lepo zrihtamo, pa je to, švigamo ga gorte dolte in smo zaključili, smo se rešili, lahko gremo nazaj na stare pote. Tak da, ja. Neč, cajt je zadelat. Cajt je, da gremo naprej, jaz bom zdaj šel tole kosit, 43 minut manj cajt, ja, gas, no, gas. Zdaj, v originalu tistega jaz nisem hotel kupiti, zato ker traktor ni dosti močen, rabimo vsaj 156 konjski traktor bi rabil, ta traktor ima 100 kojev, ali celo, ali 95, nekaj tajega. Vlani, to je 60 koje razlike. Pa še pol koje mrtvih tule not, ko je tu x-nucna mašina in pole ne gre nikamor. Je, kar je. Neč, zdaj je caj, da mi pičimo dalje. S temle pokusimo pa... Kar bo, ne, da vidimo, če je res to. Če se eden boga špila, pa je sam žleh do mene, ali če bomo dejansko dobili, bi nam to ful pomagali, ne, plus. Rekel je, da dobimo direkt dostavljenega, torej vse tole bi mi obdržali, niti plačati ne bi bilo treba. Kar je velika nadgradnja. Da bi mi dobili tam ene 150 kojski traktor bi že kar šel skozno. 150 kojski, super. Pa tudi, če dobimo kaj mejšega, bolj pocen, pa da najdemo pol... Pa ga prodamo, pa dobimo, ne vem, 20 jurjo ven. Če dobimo tujk, ne. Pa pol mogoč s protoma kupimo malo večji traktor. Glavno, se tudi bomo še vse videli, ampak to je zaenkrat. Kar dobra ponudba, no, vsaj meni se tako zdi. Ok, napredujemo počas, počas gre, no, rata nam je kar dosti hitro, tak da se sploh ne sekiramo. Pošlo bo, evo ga, zdaj imamo mi 100%, bomo imeli približno. Tudi na tateli strani sem veliko me izpušil, ko pa na oni, na ono, če grete pogledat, manj tako po moje še za eno celo nakladavko, tak da po moje, če bi na oni strani orng, pobiral bi ene 3 vrste mej pobral, no, ker imam dobesedno tole vse, kar sem svalil, je za eno celo nakladavko. Ne vem, zakaj ne pobira orang. Oziroma pobira površno, ampak se ni važno. Glavno je, da gremo naprej. Tis, kar imam za poluplanu, je pa že ena taka resna zadeva, ko nam ne bo treba skrbeti, da česa ne bi pobirali. Dejansko. Tak, resno. Opažam, da je otok vedno mejši. Na začetku se mi zdel ful veliko, smo naredili tak par krogov okoli, skosa pa z vsem tem, ne. Da bomo dobili... Pač, da bomo imeli...
da bomo imeli trave več kot dost. V zadnjem videu smo prvič pokosilo se. Od ta zadnjega videa do zdaj sem jaz cel otok še enkrat pokosil, pa zdajle je kot četrtina, ne, ni četrtina. Ni, ena, petina rečemo, nekaj tajega, pa je zrihtana, ne. Dobro, to kar je še ostal, pa to kar je tukaj je res velik trajo. Glavni, mi smo prišli od 30 jurju. Iskreno, zdaj če bo tist res, ne, jaz bom v vsakem primeru mogel še malo gnarja dobiti. Tako da bom šel še par krogov narediti, pa se vidimo ob desetih. Z gnarju, ko ga bomo mi dobili. Oziroma, ne, z gnarju, ko ga bomo na novo, opa, na novo dobili, pa z... Upam, da je res novim traktorju, no, da ni res, eden sem vrgo tistja, pa jeba se, a ne. Torej, ura je 10:00, no, o. Mi smo dobili traktor, zdaj ne zgleda fejst velik, po obliki valtra ogibam. Tako sem rekel, no, nisem še rekel, ampak imamo... Tak, zdaj skos, ne, 250 lajkov za novo epizodo, hvala vam za vas support na tudi seriji, ampak tamle čez, pa vidimo mi nov traktor in no, kosilnica je zrem. Wow. Okej. Okej. Wow. Dejansko, okej, v redu. Mislim, da smo mi bolj ko ne tak zmagali tule, s temle. Puna kapa, hvala lepa. Tole bomo ugasnili, zdaj koji bom še s temle dobil, to je polno, okej. Hej, dobili smo Valtro! Ajde, skipi ti, da gremo pol mi hitro naš nov traktor pogledat, pa da se spravimo pol rihtat v bistvu s tem traktorje, ne. Kepel. Valtra, lepo. O, Pottingerjeva. Nova Cat 311. Okej, torej, ta je 4 metri, ta je še več kot ona, tako da ta tak ali tak ne bo s folgala pobirat. Zato sem jaz najdu rabljeno. To smo mi čist nov dobili. Če se ne motim, imate ta v stok izvedbi 145 kajo. Tako da, šlo bi skos. Zon mu, kot sem govoril. Ampak, da bi mi to zdaj kupili, torej, kaj sem jaz študiral? Jaz imam tule nakladavko, ko bi avtomatsko pobila za 10 jurjev 500, seveda rabljena, ne? Pa tule pol, tetelo, isto za 30 jurjev rabljeno, torej bi rabljel mi 40 jurjev 500. Kaj trenutno imamo? Okej, Valtra, Fendt, 2 jurje pa pol. 2 jurja 600. Za glih za 3 jurje bi prodali, glih na malo nam sfali po moje. Šel bom še jaz po moje kreno celo nakladavko sprazda, ampak mi tega ne bomo več delati z našim fendom, mi bomo šli to delati z našo Valtro. A bomo tisto lokosilnico gor obdržali. Ja, klinc po moje, ja bomo. Bomo, s to kosilnico. Torej imamo zdaj novo kosilnico, nov traktor, staro nakladavko, staro kosilnico, star traktor. Čist iskreno, meni se zdi, da gre tole super. Krati imamo že 40 jurjev. Tak da, počas se nabirano, počas. Tudi zdi se mi, da je ta tala Valtra velik lažji za štarta. Ja, vidi se, da je večja, lej to... Sem zdaj tatala ne bo sfolgala pobirat, ne, to je edina stvar, ko mi moti. Ampak v redu je, jaz bom na filu tole po moje... Ja, neč, kar eno polno. Kar eno polno pa je to to. Ja, torej. Po neki barantanja smo mi na čisti nuli. Zmenil sem se, da so mi dali malo spocine, malo krije vse v ničem, blablabla, vglavno na bluzic smo mogli malo. Zdaj moram pa jaz počakati, lepo se vam na... Veltrico gor ne sljuniti, klipi čakamo. Takle zdaj ena urca je oko... A zgleda redno ne najboljš, a bo delal, upajmo. Zdaj en velik risk jemljem jaz tule, ne.
če nimam dost močnega traktorja. Da bo tole vse vleku. Pol imam jaz problem. Ker za tole bi rabil malo več koje, ko pa jih ima tale traktor, ne. Ampak nekot bomo že skozi prišli. Nekot bo. Oh, gre! Yes! Ok, wow, ne, jaz imam tak občutek, da... Ponovadi, ko traktor naprej zaziba, ko nekaj preklopiš, pomeni, da je premal močen, da bi to ta dec pjelo. Problem je, ker smo mi na čisti nuli, ne, zdaj, ko bomo naredili, nijam blage veze. A bo to šlo? A to... Wow, to dejansko še dela, ok. A to obrača ali uriže deva? To bi ne uriže deva, ali tako na notranjo stran. Oh, opa, to gre, ok. Vreda, o boh, daj nam prosim reči, da je šlo. To mora iti skozi. O, trot slaufa! To, o, matra se ful, a se nam splača, ja se nam. Prej smo se pelali 10, pa smo mogli 3-krat iti. Zdaj se pelemo, a so se tudi 7 pelemo, no malo počasneje na ovinki, no, ampak gor dole se bomo pač pelali 6 in bomo enkrat šli. Ok, traktorček se fejst matra, definitivno se fejst matra, ampak. S temle, mene zdaj zanima, koliko je dejansko max kapaciteta tegala? S temle se mi ne bomo nikamor predstavili. O, ja, definitivno, nar več požere nakladavka. Če nakladavko ugasnem vmes, se traktor kar malo požene, ne, ali kaj ne reči in druga. Neč, takle, ko gre naravnost, to bo že nabral brzino. Bo leto, ne, ampak, hej! Nekam smo prišli, nabiramo veliko hitrej tole, ko pa bi odrgeč, bo šlo, bo, malo brzine, evo ga, to, že gremo 5 na uro. Honestly, men se zdi, da gre tole kar v redu. Da smo kar v redu zakšeftali, če bo tole takle šlo, res je nazaj na nuli smo. Ampak zdaj pa, res edina stvar, ko bi jo še kupili, je boljši traktor, večji traktor. Ampak tega pa spod 100 jurjev dvomin, da bomo dobili. Tole res ne vem. Zakaj, a se kdo špila z menoj, ali ko dela? V glavnem, jaz bom tekle rekel, mi že imamo tule notri 3000 litrov. Pelemo se 4000 litrov, to je pol tiste nakladavke. V cajtu, ko bi ko enkrat bi, ne, do pol bi gor prišli. Mogli smo pa 4krat, 1, 2, 3, 4, 4, pol. 1/8, ko je to, 12% pa pol mende. Ok, kolik je max tega, ko je 10000 litrov mende? Ni, ne. A je 100000 litrov max tega? 25% je 7, ne, 28000 litrov, ok. To pa je, 28000 litrov je... 28000 litrov je max tega, ok. Wow, ampak vsem, to je ful. To nam bo kopil 2 jurje na košnje poneslo. O, super, bolano. Mi ne bom rekel, da ne traja na tudi točki, kak je 50, ko je traktori bi kar pomagal, ne, ampak, ej. Zaenkrat smo v redu. Zaenkrat smo v redu. 98% polni, 99, zdaj le bomo zaključili. Bom. Kebel, bup, bep, bel. Ok. Te bomo zložili lepo skupaj in imamo zdaj tukaj še zadnjo zadevco. Koliko bomo dobili? Zdaj jaz pričakujem vsaj ene 2 jurja, prosim. 2 jurja, prosim, 2 jurja. Prosim, če to ne bo... O, na brzino je skipal, 2 jurja 100, wow, skipal je pa hiter. Če si, ko bi se le filal, to je hiter, wow. No, I mean, ej. Definitivno smo prišli, kaj če ste uživali, upam, da niste pozabili na like, upam, da se niste pozabili naročiti spodi. Pff, tale Valtri, kura zgleda mala Valtrica, res zgleda mala. Ampak, gre, žene in mi smo na poti do naše ladje. Adio!